Risanje vodoravnih in navpičnih črt v AutoCAD-u že poznamo. Pomagamo si z vključenim ortomod. Kaj pa, ko želimo narisati črto pod natančno določenim kotom? V tem primeru vključimo tako imenovani polar tracking. Ko vključimo polar tracking, se nam avtomatsko izključi pravokotnica. Grem v UKS Line, kliknem, da postavim začetno točko in ko premikam miško, opažam, da se mi na natančno določenem kotu, v mojem primeru na kotu 45 stopinj in mnogokratniku kota 45, torej 90, 135, 180 in tako dalje, pojavi črtkana črta. Kadar mi ta črtkana črta gori, je to znak, da je kot moje črte, linije, ki jo hočem narisati, natančno tak, torej natančno 45 stopinj. Torej vnesem samo dolžino, 45, enter in moja linija pod kotom 45 stopinj je narisana. Če želim narisati linijo pod drugim kotom, na polar tracking pritisnem desno tipko miške in izberem drug kot. Imam nekaj prednastavljenih kotov, če pa želim določiti svoj kot, ki ga ne najdem v tem izboru, grem v Settings in tukaj vtipkam New, vnesem na primer 38,5, pritisnem OK. Ko se naslednjič vrnem, vidim, da imam ta kot. Sicer kaže mi 39 stopinj, razlog vam razložim kasneje. Line. S pomočjo polylinea in izbranega kota 45 stopinj, s tem, da bom izključil dodatne kote, ki me bodo samo motili, bom narisal lik pod kotom. Polylinea.